Gre za 3D model uparjalnika, ki so ga postavili ob reaktorsko posodo. Obiskovalci lahko sicer na ogledu veliko izvedo, kako so povezani energija, okolje in družba. Potem pa recimo raziskujejo tudi, kako v bistvu vsaka naša aktivnost ne vpliva tudi na sproščanje CO2, neogljičnega dioksida. Potem pa raziskujemo različne vrste energije, različne vrste energentov, ki v bistvu porabljamo za pridobivanje električne energije. Obiskovalce pa se znanijo tudi z obnovljivimi in trajnostnimi viri energije. Med slednje sodi tudi jedrska energija. Sicer pa so v multimedijskem središču s prvim letom delovanja zelo zadovoljni. V tem letu skozi tale center je šlo 8500 obiskovalcev, celo malo več, in res so izkušnje več kot pozitivne. Tako strani v bistvu osnovnih šol, srednjih šol, fakultet, različnih strokovnih organizacij, kot tudi skupin odraslih, penzionistov, pa tudi drugih strokovnih skupin. V svet energije je vključenih okrog 5 ljudi, nekaj je tudi zunanjih strokovnih sodelavcev, sicer pa za to središče živi ves Gen, poudarja Kosinac. Zato, ker tudi sama postavitev je na nek način pečat tehničnega sektorja, ki ga imamo zelo močen tehnični sektor v Gen energiji, in njihovi inženirji, se pravi strokovnjaki, ne samo da svetujo, spodbujajo, ampak tudi vodijo določene strokovne skupine, tako da je ta povezava kar zelo močna. Tudi v prihodnje nameravajo nadaljevati s kakovostnim delom in širiti interaktivno središče, še dodaja.